Živijo še enkrat. Zadnji dan festivala, verjetno ste že malo utrujeni, kako je, če mogoče danes lahko že povzameta, kakšen je bil letošnji Metal Days? Mi smo ful zadovoljni, vsako leto se nam zdi, da se skupaj boljše in boljše, tudi za feedback obiskovalcev, novinarjev in tako naprej se mi zdi, da to podarjuje. Jaz bom danes še potrkala, ker nismo še končali festivala, ampak če bo danes šlo tako lepo naprej, če nam bo še vreme služilo tako, kot nam je do zdaj, mislim, da bo ena boljših edicij. Zdaj meni je v bistvu pri tem festivalu zelo všečno, da se vsak let se trudite neke novosti uvajati, no, ali naj bo to, ne vem, z novinarskega stališča, ali hrana, ali pijača, ali kakorkoli, no. Kako v bistvu se odločate, kaj novega ponuditi obiskovalcem? Ne vem, po občutku. Ja, dosti se pogovarjamo z obiskovalci, tudi pošiljajo svoje komentarje, pač predloge. Ne, kaj, ja. Na podlagi tega, kar mi mislimo, da bi moglo biti drugače od novega in to, kar si obiskovalci želijo nekje, pač se trudimo vsako leto nekaj zboljšati, upgradati. Ja. Okay. Zdaj, festival je pač v Sloveniji, ne? Kako bi vidva primerjala Metal Days s tujimi festivali? Kaj je v bistvu tisto, kar pač poleg očitnega narave, ne? Oziroma samega prizorišča loč Metal Days od ostalih sorodnih festivalov? Oziroma kaj je tisto, kar... Jaz mislim, da filozofija festivala je to, kar nas najbolj loči od ostalih. Metal Days je dejansko bolj turistički dogodek kot glasbeni festival. Ampak to je namenoma tako, to se slučajno tako zgodilo. In verjamem, da je to glavna razlika, da je to tu razlog, zakaj folk prihaja. Jaz verjamem, če pogledam line-upe na ostalih evropskih festivali letos, če se zdaj ne primerjamo s resno ogromnim festivali za 100 tisoč folka, mislim, da je line-up kar kompetitivan z ostalimi. Ni nobene, ni nobene razlike, kao zdaj gremo v Nemčijo zaradi tega, ker tam so boljši, boljši line-up. Jaz ne bi rekel, da so. A lahko mogoče potegneta tako čist statistično črto, ne vem, število obiskovalcev, litri popitega piva, a imate mogoče kakšno tako statistiko? Približno, no? Imamo statistiko, ampak ti jo ne morem povedati zaradi tega, ker ne bomo imeli enkrat po festivalu. Ja, ali pa recimo lansko leto. Jaz bi rekla tako, statistično, kar se število obiskovalcev tiče, smo vsako leto približno tam, kar se tihanskih vstopnic tiče, približno gibamo v istih krogih, mi imamo, to sem že večkrat povedala, limit, kar se tiče število obiskovalcev 12 tisoč, to je to, kar po najnem mnenju ta lokacija še prenese, fizično prenese. Potem pa varira število dnevnih obiskovalcev, zdaj se je že par let zgodilo, so pač vstopnice na voljo tudi še na samem prizorišču dnevne, in tudi tri dnevne so bile, tako da se pač ta številka rahlo varira. Potem pa seveda, večje je headliner, več imamo tudi gostov, novinarjev in tako naprej, tako da se potem gibamo nekje med, bi rekla, med 12, 13, 13, pa pol tisoč, vsem nekje. Kljub temu, da imamo limit 12 tisoč obiskovalcev, je včasih ni zelo easy nekako se držati tega. Mi po občutku ustavimo prodajo tedenskih vstopnic in potem kalkuliramo, ok, pričakujemo, da bo na ta dan še prišlo to obiskovalcev. In se zna zgodi, da jih je po 12, zna se ne zgodi, da jih je malo na 12. Ampak dejansko lahko rečemo, da je to limit festivala. Ker tukaj v bistvu ne gre samo za ljudi, a ne, vedeti morate to, da tukaj treba potem še avtomobile nekam pričati, treba je pač tri ljudje mora nekje prespati in tako naprej, tako da niso samo fizično... Tudi infrastruktura, to Minska ni narejena za mesto, za 15 tisoč prebivalcev. Zdaj, da to je zdaj malo bolj kompleksna zgodba, ampak od vodovoda do ne vem kaj, je vse narejeno za mesto, ne vem kolikih je, 3 tisoč. Krat 3, krat 4, ne, v bistvu ta teden, ne. Zdaj, to je nekako že kar neka urbana legenda pri nas ratala, no, ta fama, da se Metal Camp, Metal Days sel na drugo lokacijo. Koliko je zdaj spoh resnice na tem? A ste razmišljate, da bi nekje v prihodne... Resnica je, da mi vedno
iščemo. Lokacija resnica je tudi, da bo ta kolumbijska obvoznica spremenila sam izgled festivala in bo vplivala ne samo na prodajo, ampak na splošno cel ta koncept festivala se bo precej spremenil. Težko bomo mi spet še kar prodajali neko ne tako na naravo, če bo pač betonski blok izred kempinga. Mislim, zdaj zaenkrat to ni nekaj, kar mi pa lahko trdiva, da se to bo resno zgodilo, ali ne bo. Naj bi se začela ta obvoznica, ja. 2020, kdaj bo končana, a se bo začela, to tudi ne vemo. V glavnem to ni nobena skrivnost, mi iščemo lokacijo že nekaj let. Ampak ne iz razloga zaradi tega, ker smo mi tle nezadovoljni, ne vem kaj. Če obstaja boljša, če bi to bil tudi upgrade festivala, bi tudi to naredil. Ja. Nič tazga. Zdaj, koliko pa recimo verjetno začnete z organizacijo Metal Days 2019 že jutri po jutrišnjem, ne? Ne, smo že začeli par mesecev nazaj. Ja. Koliko dejansko je v bistvu enega dela vse, v bistvu in bende zbrat, potrditi in vso logistiko, infrastrukturo? To je v bistvu celo leto projekt. Full time job, ja. To je za tiste, ki smo v to ekipi, je to full time job. Se pravi, normalno delo, tako kot vsi ostali. Ja, ja. No, prilike eno leto pa pol naprej organiziramo festival. Recimo, zdaj smo dobili, lihkar smo dobili ponudbo za Winter Days of Metal 2019. Pravi, nam se še druga edicija 2018 niti zgodila ni že za novembr 2019. Kaj pa bilo recimo za vaju osebno mogoče najtežja organizacijska izkušnja, mogoče nekdo bil najbolj zahteven band? Noč tazga nismo imeli najbolj zahteven band, ampak ne zdaj od osebe. Ja, ja. Najbolj zahtevna produkcija definitivno Judas Priest. To je naša lokacija je takšna, kakšna je lepa, vse je fajn, vse je okej, okay, ampak produkcijski zna biti to malo problematično. Mi imamo dovolj parking prostora, odar je toliko veliko in velik, mi moramo postaviti večji, limitirani smo, kar se določeni zadev tiče. In zdaj spraviti eno produkcijo, katera je koncipirana za veliko večje odre ali yeah. večje festivale na naš festival, da biti challenge. Tako dobro, tudi to smo. Se to je v bistvu tudi to, ljudje dostkaj končivajo, ja, zakaj ne boste imeli Iron Maiden, ja, zakaj nimate Rammstein, ravno zaradi tega. Ja, ja. Se pravi, nekateri bendi, tudi če si jih mi finančno lahko privoščimo, pa tudi če si bi oni želeli sam prideti, vse super, ampak bi mogla biti tudi, mislim, jaz ne rečem, da se kakšna stvar ne bi mogla zgoditi, ali pa se ne bo zgodila, mogoče se bo, ja. Ampak na drugačnem konceptu, kot je njihova 99.9% koncept. Konkretno, če se Rammstein menila, če bi Rammstein pristali igrati na Metal Days, bi to za njih bilo tako en klub, klubska, klub show. Klub ja, show, ja, ja. Bi mogli toliko minimizirati svojo, ja. Svojo produkciju, da je tako kot, daj ne vem. Kot bi igrali v World of Us. Ja. Tako, v njihovom svetu. Ja, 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 ja. To je pač to, toliko smo mi sposobni, smo toliko kapaciteta. Ja, ja, ja. Kaj pa recimo za vaju mogoče ali uresničena ali pa neuresničena želja glede bendov, pa mogoče tiste, ki so pač za Metal Days zmožni tukaj igrati, pa tisti, ki recimo njih velik. Niso. Jaz osebno je tle par bendov, kater bi jaz želel imeti na Metal Days, pa tudi bi jih mi lahko produkcijski spedel. Tool, Alice in Chains, Alice Cooper, smo že tle. Od tistih večjih. Zdaj, Ghost bi bilo fajn gledati v Tolminu, mislim, da je fajn kulisa sve skupaj ja, ja. Za njihovo glasbo. Gojira, ampak to so že manj špendi od tega, kar sem na začetku naštel, ne vem kaj je. Slipknot je spet preveliko, tudi ne bi šlo produkcijski, da to je ja, to. Ni velike izbira več. Ja, glavno smo pa še vse ostalo. Ja, ja, moram pa zdaj počati, že kar skoraj te večje bende že malo težko biti verjetno zbirati, ne? Pa jaz upam, da bojo večina njih malo šli v penzijo. Tako da tisti manjši, da se obrne spet generacija. Ja, da tisti manjši bendi ratajo headlineri. Mislim, da je že čas. To. Ja, ja. Sej, mislim, da potencijal zelo obstaja, ne? Recimo Alien Weaponry. Potencijalno. Alien Weaponry bojo rabili veliko časa in dela. Ja.
če želijo enega dneva biti resni headliner, ampak zdaj imamo mi že bende, kateri bi lahko nadomestili vse to, kar je še vedno zaenkrat headlining material. Imamo tudi izkušnjo recimo z Skindred in tak bend, ki so bili prej, so nastopali pri nas, res Mayhem band, ja. Ja, in smo bili prvi major festival, kateri Skindred postavil na headliner pozicijo od takrat dost festivalov. Z Igor se bo zgodilo, Igor, ste videli. Ja, sem prepričal, da je to spet tako ena zgodba. Ker oni so bili tudi precej rezervirani, kar se nastopa tiče, malo je bilo kar malo neroden, kako se je to, tak slot malo, pa tako, ampak jaz mislim, da bo to res zgodba. Tudi na Winterdays, pred Winterdays metal. Ja. Ok. Kaj pa zdaj vseh, pa pustimo zdaj samo metal, da ste tudi ostali festivali, ki jih organizirate. Recimo najlepša pa najslabša izkušnja, verjetno je bilo obojih velik, ne? Jaz nimam nobene slabe izkušnje, resno, nimam. Osebno nimam kaj povedati. Nič tazga. Najlepša izkušnja je to, da se vsi, kateri pride na festival, zdravi tudi vrnejo domov. To je meni, mogoče to zdaj zveni, ne vem kako, ampak meni je to nekaj, kar mi je najbolj pomembno vsega. Da ne rabi noben od nas leteti v Čile in razlagati eni mamice, kaj se ne vem otroku nekaj. Ja, ja. Pa jaz tudi mislim, da to, kar je pač babam povedal, pa nasplošno se mi zdi, da se ljudje pridejo sem z neko idejo in da grejo domov, ker se mi je ta ideja ali pa želja izpolnila, to se mi zdi recimo en tak, da nimajo nobenih negativnih izkušenj, da so zadovoljni s tem, kar so videli in da se pravim, da jim je, če smo izpolnili vsaj približno njihova pričakovanja, glede na to, kaj so si prebrali v festivalu, kaj so drugi povedali, da je to že kar veliko. Ja, ja. Ok, zdaj za leto ste približno na dveh petinah, še Punk Rock, Motor City pa Winterdays, tako da vas še kar nekaj dela verjetno za letos čaka, kako pa za prihodnost, mogoče za vseh pet festivalov? Ne bo nobenih major spremen. Ne, enako. Timing se bo malo samo zamaknil za naslednje leto. Začeli bomo sezono za Motor City in končali za Overture, zdaj se boste zarotirali. Pa imeli bomo spet enkrat Winterdays, letos ga bomo imeli dvakrat. Ja, ja, ja. Na Winter malo balinamo še s temi datumi, ker pa še za nas je to nekaj novega. Nekaj, treba uskladiti to malo tudi s Bohinjem. Takrat, ko bi nama pasalo, oni imajo major sezono, pa ne gre in tako. Tako da imamo še bolino. Malo improvizacije. Ok, hvala lepa. Želim vama in v mojem imenu in v imenu Rocklinea še uspešen zaključek Metal Days in vseh ostalih festivalov. Hvala. Hvala.